Danes bom govorila o tem, kako je manj več in kako to nemogoče zelo velja za moške. Ker smo pač vsak iz svojega planeta. Lahko ga ljubiš z vsem svojim srcem, lahko mu daš vse. Svojo ves čas, energijo, zvestobo, on bo vseeno odšel. Pa ne zato, ker mu nisi dovolj, ampak zato, ker si dala preveč in prehitro. Razkrila vam bom 7 bolečih a resničnih razlogov, zakaj se tudi najboljši moški umaknejo, če ženska preveč investira. In ne, to ni sovraštvo, to ni hladnost, to je samo dinamika, na katero pogosto pozabimo in je ne razumemo, dokler da nas ne zaboli. In če se sprašuješ, zakaj se moški oddalji, ko mu daješ največ? Ker ko daješ preveč, moški pobegne. Ja, resno. Tudi če si mu zelo všeč. Tudi če je sanjal že o skupnem dopustu, o imenu vajinega psa ali o barvi ploščic v vajini kuhinji, boli, ker ga ravno s tem odrineš od sebe. Ne zato, ker mu nisi dovolj, ampak zato, ker si mu paradoksalno preveč. Preveč hitro, preveč vsega, preveč tebe. V moški glavi se takrat nekaj prestavi, ker se razmerje moči spremeni in to ne v tvojo korist. Namesto da bi si rekel on, wow, kaka ženska, si misli, zakaj je pa vse to tako zelo enostavno? Zakaj se dobri moški umaknejo, ko preveč investiraš? Prvi razlog tega je, da te preneha osvajati. Moški so v bistvu lovci. Zdaj, ne mislim to z sulico pa s kožo medveda, ampak v svojem nagonu, v čustvenem smislu, imajo še vedno tisti prvinski nagon lovca, ker je on tisti, ki te osvaja in ne ti njega. In če mu takoj vse daš, če ga ti osvajaš, v bistvu prevzameš njegovo poslanstvo, vržeš mu svoje telo, svoje srce, svoje wifi geslo, domačo pito, brez da bi on karkoli migal in s tem on izgubi interes. Zakaj bi se pa trudil, če v bistvu ima že vse? Ker moški gradijo privlačnost z zasledovanjem in ne s tem, da mu ti že prvi teden spečeš burek in ga predstaviš svoji mami. Ker on je začel z iskrico. Kar naenkrat pa ti sediš tam na ciljni črti kot glavna nagrada in mu govoriš, uspelo ti je, zdaj se usedi in uživaj v miru. On pa pojma nima, kaj naj naredi s tabo, ker se mu v bistvu ubila ves interes. To je totalna napaka. Ker on si želi občutek, da se mora potruditi, da te mora osvojiti. Ne pa, da si mu dostavljena kot paket mimo vrste z oznako zelo hitro in že vse pozna, kaj je v paketu. Nima nobene želje več po odkrivanju, po vznemirjenosti, da bi sploh lahko kaj začutil do tebe. Drugi razlog je ta, da začne dvomiti v tvojo vrednost. Ja, saj vem, to se sliši krivično, ampak tako deluje moški um. Ko mu prehitro daš vse, energijo, čustva, telo, ko je vse povsod okrog njega, vonj tvojega losjona, kokosa, se začne spraševati, zakaj ta ženska toliko vlaga v mene, če me še sploh ne pozna. In čeprav si ti mislila, ker sem topla in odprta in je res všeč, si on misli,
a ona to vse počne z vsemi tako. To sicer ni fair, ampak to je realno. Če ponudiš prehitro vse, preden se on izkaže, začne dvomiti v tvoje standarde. In če moški dvomi v tvoje standarde, bo izgubil zanimanje. Tretji razlog je ta, da si misli, da si negotova, da se ga oklepaš, da je on edina opcija, ki ti je še ostala. Vem, ti si hotela pokazati samo, da si ljubeča, ampak njemu se to dajanje zdi bolj kot neka nuja, kot da si ti v paniki, da ga boš izgubila, še preden te bo on res dobil. In on to čuti na tak način, kot ta ženska mi daje vse, ne zato, ker me ljubi, ampak zato, ker jo je strah. Strah pred samoto, strah, da če ne boš dovolj prijazna, skrbna, dostopna, ne boš izbrana. A moški niti slučajno ne gravitirajo k ženski, ki vibrira v strahu. Vibrirajo jih tisti, ki ve, da je vredna, ki je ni strah, ki daje vtis, da ima veliko izbire, ne pa da jo je strah, da bo ostala sama, da mu daješ občutek, kot da je on edini, ki se zanima za tebe. Četrti razlog je ta, da si mu preveč dostopna. Ja, tudi to je kontraverzno, ampak je čisto res. Ker moški se ne more vživeti v nekaj, kar mu je stalno na razpolago. Če si ti vedno prva, ki mu napišeš dobro jutro, če si vedno tista, ki se pripelje, ki predlaga, ki popravlja, ki umili, potem izgine popolnoma tisto romantično vprašanje, kje pa je, kaj bo naredila, ali bo sploh. Ni več nobene skrivnosti, ni več nobene napetosti in s tem tudi ni zanimanja. Še najboljši moški izgubi zanimanje, če dobi preveč in prehitro, ker vsaka želja rabi prostor, rabi tisti malo mi manjkaš moment. Če te pa vsak dan polna soba, pa te dobesedno ne more pogrešati. Peti razlog je ta, da se moški na tak način začne počutiti čustveno zadušenega. Ti si misliš, delam samo tisto, kar bi želela, da bi drugi delali za mene. On pa to jemlje kot, pa dobro, ženska, lahko grem na WC, brez da me vprašaš, kako se počutim. Pa ne zato, da bi bil zloben. Ampak ker on enostavno še ni tam čustveno. Ker če tebi gre srce 180 na uro, je njegovo šele začelo, je šele štartalo. In če nisi previdna pri tem, bo to občutil kot dušenje, kot neko čustveno bombo, ki se razlije čez vse njegove robove. Verjetno ti ne bo rekel, preveč si za mene, ampak to boš začutila kot tišino, kot ignoranco, kot nenavadno hladnost. In ja, ne boš vedela, zakaj, ker je to preveč, zadušila si ga. Šesti razlog je ta, da postane čustveno len. Če ti vedno delaš vso moško delo, se pravi, imaš vse pobude, predloge, pogovore, razumevanje, oproščanje, kompromise, on se pa samo smehlja in reče, ti si nekaj posebnega. Potem se pač enostavno ne trudi več, ker ne zato, ker bi bil zloben, ampak zato, ker mu pač enostavno ni treba. Ker moški delujejo po principu najmanjšega odpora. Če vidi, da boš ostala, tudi če on ne naredi popolnoma nič, bo pač testiral to mejo. Standard, ki ga postaviš na začetku, v bistvu postane norma. In če ti prvi teden daš 120%,
boš naslednji mesec dala 150, da ohraniš to ravnotežje. On pa si misli, kako super punco ima, ki vse sama naredi. In to je vse prej kot privlačno, to je odbijajoče. In še zadnji, ključni razlog za to, 7. Ne morete sploh ne pogrešati. Kako te naj pogreša, če si vedno prisotna povsod? Na chatu, na kavču, v mislih in v inboxu. Kako naj ve, kako težka je tvoja odsotnost? Kako naj ve, koliko si dragocena, če te pa nikoli ne izgubi niti za 2 uri? Ker prazen prostor ustvarja željo. In tišina, tihota, ni manipulacija, niti slučajno ne, ampak daje moškemu prostor za dihanje. Če si pa ti vedno tam, samo pomisli in ti si že tam, dobi sporočilo, on pomisli na hrano in ima že večerjo na mizi. Romantična privlačnost pa rabi lakoto, rabi malo hrepenenja, ker preveč dajanja je recept, da ga naučiš, da te pozabi pogrešati. Zato ne zmanjševati samo sebe. Ne razlij mu vsega v enem dnevu, ker ljubezen za moške ni fast food. Razen, če gre za one night stand, takrat je vseeno. Če si mu dušo servirala že na prvem zmenku, pravi moški niti slučajno ne bo pričakoval še sladice na vrh, ker s tem ga boš samo odbila.